Ko smo obiskali konferenco za efektivno medicino, ki se je odvijala na Dunaju, in smo poslušali vse te zdravnike, doktorje, profesorje, ki so govorili o izsledkih, o svojih izkušnjah na svojih privatnih klinikah, tudi v velikih inovativnih bolnicah javnega značaja. Ja, vsi, ki smo šli tja, vsi, ki smo poslušali, smo postali kar naenkrat še bolj navdušeni nad jedilno mizo in predvsem nad tem, kaj se nahaja na krožniku, kakšna kombinacija je, kakšna hrana in tudi, kako to hrano zaužijemo. Si vzamemo čas ali pa samo, gremo, hitro, pa še 10 stvari zraven multitaskinga. No, dr. Rao je zelo dobro poudaril tisto, kar je najbolj pomembno in kar po eni strani mogoče pogrešamo od konvencionalnih zdravnikov, da nas povprašajo, da nas opozorijo in da nas ustrezno usmerijo ravno glede tega pomembnega holističnega stebra prehrane. Food contains many foods that contain preservatives or pesticides. And then this also preserves from the intestinal bacteria, it destroys the intestinal. And then wrong bacteria like Clostridia, neurotoxic, or like Pseudomonas, enterotoxic, or Proteus, cancerogenic bacteria, they come, they begin to develop. Orthodox medicine should be complementary to our life strategy, what we do. This is the important. We are the primary medicine and the doctors, especially out in the country, the family doctors, they should know about nutrition, about the damage by sugar, about the toxins, about the intestinal flora, because if they would do this treatment, they would be so much more successful. Ja, nikoli ne bom pozabila, da si lahko tako zelo zaposlen, tako zelo iskan zdravnik, specialist, utemeljitev biološke medicine, kot je dr. Rao, privošči eno uro za zajtrk in to vsak dan. Če si to lahko privošči on, z vsemi pacienti, z vsemi sodelovanji, z vsemi aktivnostmi, ki jih ima, potem si lahko eno uro za zajtrk privošči prav vsak. In ne samo za zajtrk, bodimo pozorni, kaj je tudi kasneje na naših krožnikih, mogoče v naših torbicah, ne glede na to, kje smo. Dr. Štosjer je ravno na tej konferenci močno poudaril pomen antioksidantov. Antioksidanti, ki so povezani pravzaprav z celotnim ustrojem našega delovanja in jih mnogokrat enostavno ne zaužijemo dovolj dobro, ker ne samo, da nimamo časa, ne postavimo jih visoko na prioritetno lestvico, ker o njih ne vemo dovolj, oziroma ker ne razumemo, kaj antioksidanti pravzaprav sploh prinašajo, kje jih dobimo, kdaj jih ne dobimo, da naredimo tukaj preplah in jih začnemo uživati dovolj. Osebno verjamem, da ko bomo razumeli te stvari, bomo delovali drugače, zaradi razumevanja. Tako da dajmo danes res odpreti oči in prisluhniti, kaj je zaupal dr. Štosjer. Antioxidants we get normally with our food. Yeah. Food with the intensive colors, whatever. So because of that and because of the fermentation, because of all these digestive issues, we don't get enough of them. Additionally, we increase our, I would say, strategy to be as powerful as possible. More energy means more free radicals. Whatever we increase, we produce more free radicals, needs more antioxidants. So in that same way, when we have this kind of lifestyle, we need more antioxidants to compensate. Mm. If we don't do so, then the free radicals go up and then damage starts. So there's also a theory of aging processes related to free radicals. And of course, what has been demonstrated today in the conference that the mitochondria are influenced by the free radicals and all these metabolic pathways are influenced by them. That's also true. So yes, antioxidants, I would say, to die fit, you need antioxidants. Vsekakor pa je dobrodošlo tudi, da razumemo, kdaj česa potrebujemo več in da se prilagodimo temu, kar se nam dogaja v življenju.
A se spomnite, ko so številni strokovnjaki v naši oddaji govorili, da takrat, ko smo v stresu, pol kurimo stvari? No, ravno tako je tudi pri antioksidantih, ki jih je omenil ta cenjeni in priznani zdravnik, ki vodi prestižno zasebno kliniko v Avstriji, pa tudi v Armeniji ima svojo, tam tudi deluje. Kadar smo v posebnem obdobju, da se je nekaj zgodilo, da je veliko stresa ali da ne vem, se je komu zgodilo v naši družini in se zaradi tega sekiramo, se obremenjujemo, smo zaskrbljeni. To je tisto obdobje, ko ponavadi pozabimo na vse in ravno takrat bi se morali fokusirati na to, da dodamo in da se nahranimo. Da nahranimo celice takrat, kadar je posebno obdobje, kadar je posebno obdobje ali je v službi preveč dela, ali je dejansko čustveno zelo velika obremenitev, ker se nekaj dogaja skratka takrat. Vsekakor tudi med prazniki. Ne samo zaradi hrane, ki jo jemo, ampak tudi zaradi tega, kar se veste, družina, nakupo, tisto, ono, tretje, a ne, in pride prav. No, o tem je veliko krat v oddaji govorila tudi Jelena Dimitrijevič, poglejmo, kar je povedala, potem pa vam zaupam še kakšno svojo finto glede antioksidantov. Naravna hrana, polnovredna, ampak veliko antioksidantov, ker stres poškoduje telo na tej ravni, da se povzroča ustvarjanje prostih radikalov in na celični ravni poškodbe se dogajajo zaradi tega, tako da je treba imeti več antioksidantov, vsakodnevno kakšno jagodičeve, nekaj, kar je res takih močnih barv, tako da tudi, če ne razmišljamo, kakšna je hrana, naj je zdrava, naj je polnovredna in naj je barv. Antioksidanti so torej ključni, najdete jih res v veliko različnih živilih, pijačah. Osebno recimo dnevno zaužijem kašen čaj, ki je poln antioksidantov, tudi zeleni, beli čaj je poln antioksidantov, sicer pa boost antioksidantov bomo dobili tudi z uživanjem čage. Čaga ima resnično po orakovi lestvici wow, od wow, ogromno adaptogenov je takšnih, ki imajo polno tega. Obstaja pa še ena bližnica, predvsem mogoče za otroke ali pa za starejše, ki jih težko prepličate, da uživajo toliko sadja, zelenjava, gob in vsega tega. In sicer so pa vrečkice red speck oziroma rdeči antioksidanti. To je ena taka bližnica, ki je odlična, sicer so malo dražji, ampak vendarle dobite kar nekaj vrečk notri in v teh vrečkah so tudi probiotiki pa encimi, tako da se zadeva res asimilira v telo. No, vaš izziv za današnji dan je zelo preprost. Pomislite, katere antioksidante ste danes že zaužili in predvsem vprašajmo se, kako bi jih lahko, s kakšno hrano, s kakšnim izborom, s kakšnimi odločitvami bi jih lahko zaužili še več za telo.